Problematika drog je prisotna. Dejstvo je, da se to najbolj opaža na teh večjih prireditvah, kjer mogoče lahko sami ugotavljamo, da seveda pričakovano je, da je več kršitev, glede na to, da je večje število ljudi. To je en izmed pokazateljev, da ta, bom rekel, problematika obstaja in temu primerno se tudi policija odziva.